Živjo. Danes skrbniki že lahko odpeljete svoje kosmate, luskaste in gladke žverce k veterinarjem tudi na kakšen nenujni pregled ali poseg. Kmetijsko ministrstvo je namreč zrahljalo ukrepe na področju zdravstvenega varstva živali. Še vedno pa so zaprti številni živalski vrtovi, a tudi tam so živali deležne zdravstvene in druge oskrbe. V britanskem je pingvinka Rosie praznovala 30. rojstni dan, a tako kot številni otroci rojeni aprila z malo manj družbe. Je pa vseeno plavala in si privoščila ribjo pojedino. Živalski vrtovi v tem času ne smejo sprejemati obiskovalcev, lahko pa vanje pokukamo prek spletnih kamer. Živali imajo zdaj celo manj zdravstvenih težav zaradi neustrezne hrane, ki jim jo včasih kljub prepovedi ponudijo obiskovalci. Okrnjen obisk pa žal pomeni tudi manj denarja za živalske vrtove, a iz Ljubljanskega k sreči sporočajo, da zaradi tega še niso v škripcih. Živalskega vrta Ljubljana vam sporočamo, da vas naše živali pogrešajo. To še prav posebej velja za vse opice, morska leva in tiste živali, ki sodelujejo v predstavitvah in srečanja z obiskovalci. Šimpanzi, giboni, sajmiri zelo radi opazujejo naše obiskovalce in jih pri tem tudi posnemajo. Prav zato se naši oskrbniki še posebej z njimi ukvarjajo in jih dodajajo različne popestritve. V ograde postavljajo različne igrače, to so recimo kartonske škatle, v katerih so skriti priboljški. Tigra spodbujamo, da skačeta na deblo za plenom. Velikim zverem posipamo del ograde z začimbami, po katerih se rade povaljajo. S tem jih spodbujajo k telesni dejavnosti, uporabi čim več čutil in reševanju različnih problemov. Mirni in ljubeči obiskovalci so bili vedno popestrito za naše živali in take imajo prav rade, njim pokažejo marsikaj zanimivega. Ko pa se naveličajo vrveža, pa se lahko omaknejo v oddaljene dele ograde.